prevzamemo pravzaprav vso infrastrukturo v državi, v našo oskrbo in v naše upravljanje. Mi se moramo zavedati, odkar smo se rodili, je narejen na naše ime, to ste tudi že poslušali, verjetno Primoža, nek sklad za vsakega človeka posebej, se pravi s tistim velikim črkam, ime, priimek. In iz tega naslova se vsa škoda, ki jo človek dela preko osebe, oziroma oseba dela, se že poplača. Nam pa še enkrat zaračunajo. Tako da nas malo nategujejo. Denarja je dost, vseh dobrin je dost za vse, ampak nas imajo malo v šahu za to, da vzamemo kredite, pa nas vlečejo nazaj, da smo sužnji. Jasno, In vse to, ta godla okrog tega sodstva in okrog teh zadev, zdaj ne vem, koliko je poznate še to, verjetno ste tudi že poslušali, o korporaciji Republika Slovenija z velikim napisana, pa država Republika Slovenija z mala, kako je Pahor prodal leta 2018 med ameriške investicijske korporaciji in da vsi politiki morajo zdaj odgovarjati med ameriške investicijske korporaciji in to brezpogojno in delati samo za njih, kar oni naročijo. Verjetno z tega naslova izhaja tudi ta pritisk in da se ne more niti malo izmakniti iz tega pritiska v zvezi s to farmacevtsko zadevo. Se pravi, to je še ena taka prevara znotraj vseh teh prevar. Samo sodstvo, zdaj, če ste raziskovali, spadajo naši odvetniki in pa sodniki v nek bar association. So zaprisegli tej privat družbi. Obenem pa prisežejo potem pa nam državljanom v javno dobro. Da bi delali v javno in v dobro. To ne gre skupaj. No, to je spet še ena prevara. No in jaz sem se začel tega malo bolj zavedati, ko je bila policijska ura in smo imeli po tekmi naših članov in članic, smo imeli skupno druženje in so na policaji hoteli priti na naše zemljišče, pravzaprav. In sem jim rekel, da vstopajo na privat prostor in da odgovarjajo. No in te fantje jim ni bilo, pa dekletov ni bilo to prav in so me počakali pred domom in smo imeli celo štorijo pol naprej in tako da se zdaj na sodišču in z višjim sodiščem borim za svoje pravice v zvezi z mojo zadevo. Zakaj sem se tako odločil? Jaz bi se lahko odločil, pa šel sklonjeno glavo, pa rekel, priznam krivdo, v redu, nisem bil nesramen, pa to se je zgodilo, v redu, bom upravil zdravniškega, bla, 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 ali pa ne vem, kakšne bom tam delavnice naredil, pa bomo vse zrihtali, pa pomerili pod preprogo, pa gremo naprej sklonjenih glav. Vendar, kot starešina sem se odločil, da bom na sebe preizkusil tudi ta del in se zagovarjati kot živ človek. Kar pomeni, da ko je njihovo pisanje prišlo na mojo osebo z velikim tiskanim črkam, napisano sem gladko samo prepakiral in poslal nazaj, da te osebe ni na tem naslovu, da ne živi. So poslali znova, so spremenili počasi mene v male tiskane črke. Kar pomeni, da so mi priznali državljanstvo, da nisem več kot suženj tretiran. Zdaj nazadnje so mi še celo naslov z malim zdaj pisali že. Čista zadnja pošta. Tako da počasih nekako jih poskušamo obrniti v to, da razumejo. Vmes v pisanju, ko smo si dopisovali, jaz nikoli nisem njim ugovarjal, ker oni izredno radi slišijo termine, ki jih oni so vnaprej, ko so jih postavljali skozi ta leta, tisočletja in tako naprej. Torej, termini, ki jih oni zelo radi slišijo, je voznik, da si vozil, vozilo, potem je otrok, starš, zemljišče, kot sem rekel, register, registracija, osebna izkaznica, to so vse njihovi termini. Pravilno, če malo pomislimo, kako nam je fajn, to so naši rojenci, mi smo roditelji. In tega ne pozna njihov slovar. Takoj, ko se začneš zgovarjati z njimi na ta način, da jim govoriš v svojem slovenskem jeziku, se pravi v običajni slovenščini, so izgubljeni, ne vedo, kaj bi rekli. Sploh pa recimo jaz nisem nobene stvari podpisal. Takoj, ko nečesa ne podpišeš, ni dogovora z njimi.
Zato, ker smo mi v pogodbenem pravu, se pravi pomorsko oziroma admiralitetnem pogodbenem pravu in pa v trgovskem oziroma poslovnem pogodbenem pravu. V tem trgovsko-poslovnem lahko samo firma s firmo sklepa dogovor. Takoj, ko si človek, je konc. Zato pa imamo osebo z velikimi tiskanimi črkami. In nas so naučili, že od majhnega smo mi osebe. Kdaj pa kdo komu rekel, ti si pa človek. Človek vstan v šoli. Ti oseba, daj se zmigaj. Na ta način so nas farbali in so nas prepričali. In ko začneš drugače vrteti, da ne ugovarjaš, ampak da jim odgovarjaš, da človek nima kaj delati recimo na sodišču, ker nimajo nobene pristojnosti, da naj dokažejo, pa bom prišel na sodišče. Enostavno mi tudi odgovorili so na ta vprašanja. No, zdaj te zadnje pošte še čakam, bom še videl, kaj bo. Ampak vseeno, tudi to se da rešiti, to bom pol mogoče proti koncu še razložil. Kaj skozi čas seveda ugotavljaš, ko se s pravimi ljudmi začneš pogovarjati. No, in ko sem pozval te sodnice k temu, da mi odgovarjajo na vprašanja, so gluhi. To furajo svojo furmanskon, svojo pot in delajo po nekem svojem procesu. In čakajo, da boš storil napako. Storiš pa napako, če dvigneš pošto in ne odpreš, oziroma jo prevzameš od poštarja. Jaz sem živ človek, imam tudi varovalen sporazum podpisan z mojo osebo. To pomeni, da je lahko zakonito zastopam kjerkoli, kadarkoli in se odločam, kaj je zame prav in kaj ni in v skladu s tem reagiram. In sem se odločil, da pošte ne bom prevzemal, če pada moj predalčnik, jo vzamem, če mi paše odprem, preberem in jim zavrnem nazaj in se zahvalim in rečem, da sem odprl zato, ker me pač zanima, kdo mi pošilja, zato ker na kuverti ni pošiljatelja napisanega. Mene zanima oseba, zato da jo lahko bremenim, da lahko se z njo zmenim, da lahko tožim, da lahko ne vem, karkoli, preganjam kazensko. To bom še pol povedal. No in skozi to debato, kaj se je zgodilo, ko je ta sodnica prebrala moje pisanje, da sem mi varovalen sporazum poslal, je videla svojo zmoto, ker je isti dan meni ona poslala odgovor njen. Jaz sem pa v prvem pismu pisal, da če vkolikor bojo še enkrat stopili z mano v kontakt, priznajo moj varovalen sporazum in po njem odgovarjajo s tistim, kar je not navedeno. To pomeni recimo 2 tone zlata, da so mi dolžni. Ali pa 400 € na uro moje pravno svetovanje. In da mi je dolžna že zdaj, že samo do takrat, ker sem 8 ur že delal in pisal in hodil na pošto, da so mi dolžni že 15 000 €. No in tako naprej, to pišeš. In me je sodnica v petek ob 3 popoldan klicala po telefonu, kdaj se je to že zgodilo komu. In je hotela izsiliti, da je bila pošta vročena in se mi gladko rekel, lejte, s kom se vi želite sploh pogovarjati z osebo, boste težko, ker ne more, ker to je osebna izkazanca, Če se pa hočete s človekom, me pa morate pravilno nasloviti. Pa jaz se z vami nimam kaj pogovarjati. In se ne strinjam z nikakršnim snemanjem, vse je off the record, ne priznam nič in ne velja in tudi, če imate hotla kaj v kant, ne velja nič. In je hotla večkrat, je ponavljala tole za vročitev, ker to ne je zelo pomembno, da ti ustno, ne pisno, ustno priznaš nekaj. To je sodišču zelo pomembno. Zato, ker od mene ni tako, nisem imel nobenega podpisa nikjer, nobenega avtograma, da sem se s čimerkoli strinjal in imajo težave. Zato nikoli ničesar ne podpišite. Ne inšpektorju, ne policaju, ne sodniku, tudi če imate sodnika za prekrške. Ne podpišem nič, pošljite vi kamor hočete, v vesolje. Pošljite, tako naprej. No in se pogovarjam kot človek, ampak žal njihov sistem ne dopušča dvopiči pred imenom, dvopiče pred rodnim imenom, oziroma priimkom, če tako rečem. So mi poslali na male začetnice, mislim na male tiskane z velikim začetnicam, se pravi, še vedno sem v njihovi lasti in njihovi jurisdikciji kot oseba. In spet tega ne priznam in nisem dvignil pošte zdaj na zadnje in bom počakal 16 dni, da mi vržejo kaselc, pa če bom odprl bom ali bom pa zavrnil, bom videl, kaj se bo zgodilo. Verjetno bi pa zelo rad prebral, kaj bojo odpisali na moj odgovor, njihov odgovor. In tudi navedel sem jim, da nikdar nisem ugovarjal, zato ker je v prejšnjem dopisu je hotela sodnica me zvito
spet napeljati na njihov kort, se pravi na njihovo, kako se temu reče, gledališče na oder, ne? V njihovo igro, da bi vstopil, ko je pisala, da je upoštevala moj odgovor kot ugovor in da ga upošteva v nekem delu in gor pa dol, da sem zraven poslal še neke listine, neke dokumente. Na to sem seveda odgovoril, ker vedno pa moramo odgovarjati. Nikoli ne smemo biti tiho. In sem odgovoril, da to ni bil ugovor, nikdar ni bil in se s tem ne strinjam, da se le pogojno strinjam z njimi, če mi dokažejo, da imajo pristojnost nad mano kot človekom. Tako, zdaj pa, če se pa vrnem na osebo, sem pa v tem času ugotovil, da vse, kar počno oni z osebo, vse po hitrem postopku nekaj delajo. Kar naenkrat se odločijo, pošljejo sklep, pa potem še sodbo v imenu ljudstva, čeprav ljudstvo jih nikoli ni pooblastilo, zlorabljajo imena, mešajo, trike delajo, v IPES-u sploh ni vpisanih njihovih firm, so kot poslovne enote, pa spet z drugim imenom kot matična firma, na istem naslovu kot matična firma, kar je vse skregano in v nasprotju z vsemi zakoni. Sprav, nova prevara. IPES je seznam vseh podjetij, ne? In so mi poslali, v prvi vrstici je in naziv, potem tako naprej, naslov in tako. Ampak v tem naslovni vrstici so krajšali stvari in tako kot okrajšano ime, če je uradna firma, ne sme krajšati, ker ni nikoli tako registrirana. Torej, ta firma v IPES-u ne obstaja. In je to znova še ena prevara. Poleg tega sem ugotovil, da so mi pošto pošiljali, recimo sodišče v Kranju je registrirano na Zoisovi ulici 1, pošiljali so mi pa z Blajvajsove 22, ker pa sploh nikjer ni vpisano, da je karkoli tam obstaja, poslovna enota ali pa karkoli. Se pravi, znova, še ena prevara. Sodnica se nikoli ni podpisala na njihovo pisanje, torej ni odgovorne osebe, še ena prevara, ne. Se pravi, če vse jaz to odgovorim nazaj v ugovoru, priznam njihovo igro in sem sprejel njihove pogoje. In tega ne počnem. Zdaj čakam, kaj bo. Kljub temu sem se pozanimal pa še pri drugih, če jaz kot človek ne uspem, vem, da grem lahko na sodišče mednarodno za človekove pravice in bo vse skupaj padlo. Zakaj? Lahko povem zdaj, ker je po evropski direktivi, se pravi, kako je že, EKČP, Evropska konvencija za človekove pravice, jasno piše, da vsak človek je upravičen do poštenega sojenja. Pošteno sojenje vedno pomeni, da je to glavna obravnava, zaslišanje ustno in da imaš možnost zaslišati tudi njihove priče. Meni to ni bilo omogočeno, je pa sodnica mi poslala vabilo po tistem, ko sem jo opomnil, da me ni sploh zaslišala in da šla kar po hitrem postopku, pa ne bi smela iti. Ampak zato je storila napako v postopku. Pa ne samo to, še več drugih stvari, ker ne poznajo zakonodaje, niti ne poznajo recimo sodne prakse, ti pa sam malo tipkaš Vrhovno sodišče, neko besedno zvezo in dobiš ven in se na tisto sklicuješ na podobno reč in lahko zmagaš. So še labajzeri, moram reči reči, pojma nimajo. Če tisto, kar delajo šlampast. No, to, kar sem rekel, da delajo malomarno, je spet zakon, in če nekdo malomarno dela, ti imaš spet pravice in spet sodni postopek pade. To je zelo malo vašega dela, da se pozanimate o tem, in se opolnomočite in znate vprašati kogarkoli drugega, ti poslušaj meni, se pa to naredil, prebral sem to pa to na internetu, na ZUP-u, na ne vem, v zakonikih, kaj ne zdaj naredim, in ti lažje pomagajo ljudje pri tem. No, in kaj smo ugotovili, da sodišča 70% ljudi nategnejo že samo skozi to, ker nihče nima zaslišanja. Kot človek imaš vedno pravice do poštenega sojenja. In kar oni počno, da kar pošljajo sklep na podlagi tega, če ti ne odgovoriš ali pa če se zjokaš tam, ti pošljajo kar sodbo v imenu ljudstva. Pa katerega ljudstva, katero ljudstvo ti je dalo sploh pravico, da ti lahko v njenem imenu delaš, prosim lepo, ne. No, na to mi niso odgovorili. Da ne omenim, da zlorabljajo zraven še, če rečem, ustavo. V ustavi jasno piše, kakšen je grb. Modre barve z rumene zvezdicami, obroba in tako naprej. Oni pošljajo črno-belo.